Zdravo, Urška tukaj. Eno takšno hitro različico zeljne juhe s kranjsko klobaso kuhamo danes. No, v bistvu je jetna žlico. Vsebuje veliko vitaminov in mineralov, da bomo lažje preživeli to zimo. Zakaj je pomembno, da juho iz kislega zelja pripravimo na hitro? Zato, da ohranimo vse te mikroelemente, ki so nastali tekom fermentiranja oziroma kisanja in da jih potem tekom dolgega kuhanja ne uničimo. Pa jo gremo kar pripraviti. Najprej olupimo krompir. Potrebujemo 2 do 3 krompirjev, odvisno od velikosti. Krompir narežemo na večje kocke in ga skuhamo v vreli slani vodi. A veste, zakaj moramo krompir skuhati posebej? Zato, ker se krompir v kislem zelju ne skuha. Ta čas, ko se krompir kuha, mi skuhamo juho. Najprej narežemo šalotko, lahko uporabimo tudi čebulo. Šalotko na drobno narežemo. Narežemo si še 2 stroka česna. Na drobno. Čebulo razpustimo na maščobi, lahko uporabimo olje, jaz bom pa uporabila dimljeno zaseko. Kak diši. Kolikor boste uporabili olje, predlagam, da uporabite še malo slanine ali dimljene pancete. Kar noter popražite. Jaz bom dodala še malo pancete. Samo na drobno narežemo in vse skupaj popražimo. Zdaj so pa na vrsti kranjske klobase. No, lahko uporabimo tudi kakšno dobro kmečko klobaso. Jaz bom en par kranjskih klobas narezala na kolobarje in popekla, te drugega bom pa skuhala celega. Jaz se spomnim, da je oče včasih narezal klobaso tak malo poševno. Ne na okroglo, ampak poševno. Na hitro popražimo. Potem pa dodamo česen in začimbe. Ja, lahko bi kranjsko klobaso samo vrgli na koncu v vodo in vse skupaj skuhali, ampak če jo prej popečemo, spusti več arome in okusa. Približno žlico do 2 paradižnikovega koncentrata in začimbe vedno dodajamo na klobase, da jih vroče olje ne zažge. Sploh pri mleti rdeči papriki smo previdni. Ta rada zagreni. Še malo kumine, da nas zelje ne bo napenjalo, približno pol žličke. Na hitro premešamo. Dodamo še česen. In ko vse skupaj zadiši, hitro potegnemo z ognja, da se začimbe ne zažgejo. Zdaj pa dodamo zelje. Kislo zelje lahko najprej splaknemo in ga potem dodamo v posodo, lahko ga pa dodamo kar tako. Odvisno, kako kislo je in kak kislo juho želite jesti. Tole bodo jedli otroci in vem, da moji otroci ne marajo zelo kislega zelja, zato ga bom malo splaknila. Potrebujemo približno 500 g kislega zelja. Spet malo na hitro popražimo, potem pa zalijemo z vodo.
Običajno podobne jedi na žlico zaključujemo s podmetom, ki vsebuje moko. Jaz je ne bom dodala, ampak bom uporabila malo škrobne vode, v kateri se kuha krompir. Krompir še ni kuhan, ampak se bo skuhal do takrat, ko bo kuhana ta naša jed. Vode bo dovolj, moramo računati, da pride zraven še krompir in še kranjska klobasa. Večino začimb dodajamo v maščobo, ker tako iz njih dobimo več okusa. Ampak poper in pa lovorjev list pa dodajamo v vodo. 2 do 3 listki bojo dovolj. Na sol ne pozabimo. Če ste uporabili veliko tekočine, kjer se kuha krompir, ki je že slana, previdno soljo. Tole kuhamo zdaj približno 5 minut, toliko, da se vse sestavine lepo segrejejo in povežejo. Potem pa dodamo kranjske klobase. Te potrebujejo približno 8 do 10 minut kuhanja. In do takrat bo tudi krompir kuhan. Dodamo še cele kranjske klobase. Pa še en par kmečke bom dodala, da ne bomo lačni. Bomo šparale. Sauvignon pa še zraven. Zdaj pa dodamo še krompir. Pri meni mora biti krompir skoraj razkuhan, da izgubi te špičke in da potem jed še bolj zgosti. Zdaj pa vse skupaj pokuhamo še 2 minuti in je naša jed fertik. Kasinar, pa sem za celi blok skjela. Diši pa, mogoče pa pride kdo. Kolikor imate radi kislo smetano, lahko jed zaključite s pretepeno kislo smetano. Moj mož je nima rad, zato je ne bom dodala v juho, ampak na koncu samo v krožnik. Meni. Tada, evo, približno pol ure in zeljna juha s krajsko klobaso gotova. V bistvu je jed na žlico, ni juha. Kaj se nareka, kaj da? Puno žmajo ima. Če želiš, da izgleda seksi, moraš jesti majhne koščke, ampak kak naj to majhno dam v usta? No, sosedi so že tu. Naprej, pun piskarje.